Čau, dobrodošli nazaj. Danes bo z mano Luka Žele, ki je športni trener pa ljubljanski ekipi Gusto. Tako da pogovarjala se bova o tem, kako potekajo mogoče priprave, treningi, se pravi, kaj je njegovo delo v ekipi. Predvsem je pa prišel sem zaradi tega, da pove, kaj se dogaja z Gusto kolesi v Sloveniji. Nora cena, ful dober bajk za nizko ceno, tako da to vas bo zihar zanimalo. Tako da ja, to je to, kar se tiče gosta. Vi, če hočete podpirati kanal, pejte na proofcycling.com, pa si kaj lepega prvošte. Zdaj bomo imeli prvič, da bomo imeli membership program za 99 evrov, dobite za cel let 10% pust za ston pošnino, se pravi 10% pust tudi na artikle, ki so že zniženi, pošnino, pa potem v Human Performance centru 30% popust na teste in 20% popus na treninge oziroma, če vam morajo oni kaj, kakšne programe spisati. Tako da, to je to, dogovarjamo se še s parimi, še za par ugodnosti, to vam bom še sporočil. Tako da ja, nač, gremo live, pejte kaj lepega si nabaviti na proofcycling.com, sezona bo hmal kle. To je to, začnemo. Zdaj je teh zadev, tako da ti sam udar. Ok. Evo, dobrodošli nazaj v novi epizodi Approved podcasta. Danes je z mano Luka Žele, trener zdaj že po moje več kot 10 let, po različnih klubih v Sloveniji, v tujini, zadnja leta pa predvsem športen direktor kluba Gusto. Zdaj, kako se leto si imenujete? Ljubljana Gusto Santik. Evo, Ljubljana tako. Gusto Santik. Luka, dobrodošel, hvala, ki si vzel cajt. Parpelu je še mašino, ki jo letos vozijo tudi fantje. Tako da bo šla tudi čez to čest, tako da kogarkoli zanima ta nova mašina Gusto, evo, bote dubali z prve roke informacije, ker če je dober za tekmovalce, je definitivno dober za večji del populacije. Tako da nič, greva mi da kar začeti. Najprej, kako si? Greva začeti. Pozdravljeni. Sem v redu, pestro, ampak v redu. Saj, če je pestro, je vedno v redu. Ja, jaz pravim, dokler lahko delamo, je super. Daj mi povej, kar se tiče